nova beseda. Okay. Love bubble, kaj love bubble, ne? Ti si v zvezi. Mm-hmm. Ne? S kom, v kakvi zvezi? Punca, fant, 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 punca, punca, karkoli, ne? Kaj si, in karkoli. Kaj pa če si helikopter? Eno se, in helikopter. Karkoli, ne? In karkoli, ne? Servus, boysi, smo nazaj. Ste vi ste videla, kako Neuralink dela? Če sem ti jaz to na šoli povedal. Ti si videl? Ne. Ti si videl? Veš v Neuralink, ne? Od ja, Elona Muska, ne? Ja. Je, kaj že to ta opica so neko imeli, ne? Uh-huh. In je opica prvo z joystickom tako igrala in je mogla en kvadratek, ne? Noc spraviti, veš, v neki drugi kvadrat, ne? In te je dobila, veš, neki požirek bananinega smutija, ne? Uh-huh. In popa so pač, Neuralink pa je imela v glavi, ne? Noco v glavo so je dali Neuralink in ja. Popa so toti joystick vun kabel cuklili. In ga povezali za čipa. Pa povezali čip, igrco pa čip in je ona igrala kao, ampak joystick ni delo, ne? Ja. Pa še vseeno kvadratek še noter, vedno, ker je pač z glavo ga premikala. Adio. To, Elon Musk je stari, on the way up, je bote, on po folk nekaj hejta na njega, stari, po neki, ker nekaj govori. A nas bo rešil človek, veš, kak je to lako... On bo lako s tem zdaj teoriji, ne, če mu to zdaj uspe, da je rekel neki 2024, 2023, da bi se neki production začel tega, da bi se to moče dalo, kaj že s tem delati, ne, pa da, ali da bo takrat prva testiranja nekaj tega, glavnem, ne. Viš, kaj je to, stari, to lako nevrološke probleme po celem svetu reši. To je šlako, če ti ne bojo noge delale, ne, ti bo kuj delati začele. Spoh noben več na tetraplegik, stari, to samo vsem bojo to dali. To spoh ne bojo več noben problem. Crazy. Nič, kak vas takaj drugače. Dobro. Kako je vam šlo zadnjič, ko mene ni bilo? Vrej, si pogledal podcast? Sem si ga pogledal. Vse bi priporočal vsem. Dobri podcast si bil. Tega priporočal. Tako malo drugače. Seriš, to je za 21, ne? Uh-huh. 20. Si idite pogledati. Idite se pogledati, ja, ti ste bil fajni. Malo je bila taka. Ni bila, mislim, dobro, moče za naš audience, ni bila taka, veš, tema, ki bi jo zdaj vsi ful radi gledali, pa to, ne? Wow, kak je... Dober kozarec, moš. Ja, valjda ne bote, če piješ z tega, tako vliješ si noter en liter tega. No, da je moče bila neka taka tema, ki večino takih nekih, to te mularije, to ne zanima, veš kaj mislim. Ko... Ampak dobro, ampak če pa si taka oseba, da te malo, da si malo tak politično zaveščen, pa ne niti toliko politično, ampak tak za življenje nasploh, ne da malo za prihodnost razmišljaš, pa ti je moče taka tema blako zanimiva. Ne, jaz mislim, da bi to si bo vreda vsak malo. Se za nismo ne vem kakih napotkov dali karkoli, samo tak, ja, tak pač, da tak si malo zaveščen, pa kaj te čaka, pa to, ko boš zdaj začel delati, ko boš šel iz študija, tako da ja. Lahko si pa, pogledate, ne, gledalci. Ko bo še ostalo. Manje, jer nam je bila ful verjo, tako ono retorično se mi je zdelo, je zelo sposobna, tako ono, njo bi, veš, tako sem takrat govoril za tisti monolog, da bi imel nekdo, ne, njo bi lahko tak dne časa, veš, ono poslušal, ko nekaj govori, ker tak se sliši, da ve, za kaj se gre. Ja, res je, ja. Sam sem pa tako sem gledal, mi je tak, tak mi je bil beda, nis mogel, veš, biti tam, ne, ja. Pa nekaj reč, ker ono tisto, ko ste se, veš, menili, ne, ko vas je vprašala tisto, kaj je vaša sanska, kak je bilo vprašanje, sanska služba, nekaj tako. Varno zaposlite. Je tako bilo? Ni bilo tako, stari. Ne, prvo, kaj je vprašala sanska služba, ne, smo rekli, to bi bilo težko, težko, težko. Ne, ne? Ja, sanska. Pa nekaj vam predstavlja neka varna zaposlite. Ja, ne, pač varno, mislim, sanska zaposlite, ne, varna zaposlite. Ves je rekla varna zaposlite. Ampak mi smo ja, pač, ne, ona je rekla sanska, pa si ti tako rekel, sanska, ker nisi kao vejo, ne? Popa ona je rekla, tak tebi, ja, pač veš, dobro plačana, varna, tak in ti je to naštela, kao da je, da to kao šteje, no, naprimer, za njo, da je to sansko. To je moče res vrej, ker Mato je kao rekel, tako, ti si rekel nekaj za, da ima nekaj vrej job, ne? Ja, najpomembnejše je bilo, ne, da lahko delaš od doma, trikrat na teden, dvakrat na, tak, veš. Pol, jaz sem šal, si... če gremo v toti spekter, SP-a, ne, sem jaz dvignil, se nadmotal, pa sem bil bolj tak, ne, ja. Ker bi dansko to htel, pa če bi ti bil bolj, pa še ja. Ti nas še bolj. Jaz bi pa še bolj podprl to stališče, ker ja. Stres, noben ga ni, ti si ga malo, ne, uh-huh. Ampak ga tudi nisi, veš, tako ono face, nisi tako ono uh-huh. Tako zagrabo, pa to, ne. Uh-huh. Ne vem, bi mislim, da bi jaz lako, pa da bi bila z tega pol neka debata nastala, ker ste se vseeno dosti tako pogovarjali. Bo še prišla. Veš, kaj bi še jaz rad mal enkrat? Enkrat bi še rad mal... mogoče bolj tak,
kapitalizem proti socializmu. Tak, mislim, proti. Pač veš tako, da bi proti, se malo tak, ali tak malo pikali, ker mi je, ful mi je, mislim, večinoma to tih youtuberov, pa tako gledamo, so vsi veš bolj tak tisto podjetniško smerjeno, daj delaj to, delaj ono, ne? Kapitalisti. Ja, ja, pa bi rad, da bi mogoče naše drugo smer, mogoče malo bolj predstavljal. Ker se zanima ne vem kakve prakse, samo ima pa ful dosti teorije, ki pa se si vijo. Ne. Oziroma ne se praksa tak malo, v bistvu, ne. Se ona že je že dosti dala skozi, tak da. Dobro. Ja, pač valjda. Je bilo ful cool. Kaj imamo danes na sporedu? Kaj imamo danes na sporedu? Zakaj si se zaprl svoj laptop, če si ti... Nijam mobilnih. A nije mobilni, tudi mail ne del. Viš, to ruki muh nisi toliko potegnil skripta, ne. Tako si ga moraš, ne. Ja, kaj to rečemo, da smo dobili vprašanje, rečemo, da je to naša tema. To je naša tema. Naša tema, a rečemo smo, a se putno ne rekel, pa rečemo, da smo dobili vprašanje. Ok, dobili smo vprašanje danes spet, ne? Jo. Dobro, danes smo spet dobili vprašanje. V DM nam je nekdo slajdno, pa nam poknil neko vprašanje, tako nam lahko dosti kdo. Pa dobili smo že vprašanje tudi za prihajajoče goste, ki smo jih samo obljubili, veš, na podcastu, ampak še nismo jih niti sekjurali, pa smo že za njih dobili vprašanje. Samo pride, pride, to bomo zrihtali, 100%, to ne zgubi zdaj upanje v nas. Oziroma, malo še prvo tega dotaknimo, zakaj smo spet sami? Ki so naši gosti? Korona cajt. Pridejo. Nekaj je korona. Nekaj nas je malo korona zjebala, ja, par je. Zdaj pridejo eni taki vrej, gosti. Jaz se tudi veselim, tudi tri, kaj pridejo. Ja, če bojo prišli, ko bojo prišli, mislim. Imamo imeli smo ene tri rezervirane za to epizodo, ne? Ampak so nam dva dni pred snemanjem rekli, da imajo neke druge nujne obveznosti, kaj jih morajo narepa, da se te pač slišimo pol za naslednji datum, ne? Tako je. Tako da pridejo, ne, zdaj ne mu jih liknili, zdaj tu vun, ne, ampak pa imamo pol nekaj za naprej, že nekaj malo zmenjeno, okvirno pa to, ampak samo se, zdaj se zemo dvigni, zdaj imamo tako malo, zdaj tako ravna črta, veš, v našem sponu, ne, veš, kako z gosti se spenjamo, ne. Zdaj smo že na 400 subscriberov skoro. Skoro. 92. Adio. Vse bo, nekaj. Vse res bo. Dobro. Dobro, no zdaj vprašanje, ki pa smo ga dobili, ne, ki nam ga nekdo slajdno v DM-e pa nam ga pokno, pa je, kaj si mislimo o totem love bubble, v katerega se daje? A, nekdo to se ne... postaja, ja, to je sicer mala tema, to si jaz napisal. To si ti napisal, to si nam ti... Jo! Ja. Ne, kak te nismo vedeli? Če, kak je že bilo... Kaga, odkot ti zdaj izvira želja po debati o tej temi ali oziroma zakaj, ali ti je to blizu, ali zakaj je to? Mislim blizu, se to je vsakemu blizu po mojem. Mislim, please. Blizu. Ne, zakaj je to tema? Ne, zanima me, kaj si vi o tem mislite. O tem sem vam pojasnil, zakaj se sloh gre. Ja. Pa kaj me sloh zanima, kaj se sloh mislite. Pa tak bi malo tak, da se malo o tem pomenimo. Dobro. Zdaj pa kaj, kak četata začem to temo? Prvo zdaj tako razloži nama, kaj ti misliš, da bomo mi boljše razumeli, okay. Pa tudi, da bojo poslušalci vsi zelo dobro razumeli, o čem se zdaj mi pogovarjamo. Mm-hmm. Dobro, love bubble, ne, se to se verjetno nja reče, tak, to sem jaz takrat na busu, ko sem se vozil pač napisal, tak, ne. To bomo mi izumili. To bomo mi zdaj definirali. To nova beseda. Ok, love bubble, kaj love bubble, ne? Ti si v zvezi, mm-hmm. Ne? S kom, v kakvi zvezi? Punca, fund. Punca, karkoli, ne? Pa ne zavzeli si, ne? In karkoli. Kaj pa če si helikopter? Ja, no se, helikopter, ne? In karkoli, ne? Ne. No, in kaj sem jaz opazal, ne? Mm-hmm. Tak, na, skozi toto našo obdobje srednje šole, ja. Da dosti krat, kjer je tak, si v neki zvezi, ne? In pol se ti tak zapreš v sebe, ne? In pol, kar so recimo prvi znaki, da si se zaprl v toto zvezo, ne? V sebe. V zvezo, ja. V vaju. Ker ti postane taka rutina ti postane, ne? In tota rutina potem postane taki tvoj mehurček, ne? In tam si ti varn, ne? Zato, ker zame nas pravo iz mojega stališča, ne? Ker sem pač pubec, greš punci in si tam, veš, tam ti je pač fajn, ne? In pol pozabiš, recimo, ok, narabim zdaj tistega, pa onega naredim, pač zdaj tukaj, ne, pač fajn, ne? Mm-hmm. No in potem, recimo, se dosti krat zgodi, da se oddališ od prijateljev, recimo, ne? Pa se mi zdi, da je to tak kar pogosta praksa, no? Se mi zdi, da... bi rekel, da sem jaz tudi na enem stage bil v takem bablu.
si bil ti, ja. Da si ti bil tam v takem bablu. Ba je tako don't bad si bil. Ja, res, tako osnovna šola bi rekel, da mi je bilo tako, ker sem bil tak... V osnovni šoli. Ja, ker mi je bilo tako... Dobro, jaz nisem zgubil prijatelja, v tom tem slučajno ne, ne? Ja, ampak, samo si bil. Ja, pa mi je bilo taka neka zonija obdobja, sem bil tam, mislim, taki odobja, no, zonija odobja. Oba. Coni, moš reči coni. Coni. Ja. Ko pač... Mi je bilo tako fajn, veš, pa tako nisem se zdaj sekiral, pa nisem nekaj delal na sebi, čeprav dobro zdaj, koliko pač delaš na sebi v Sonji, ne, ja, ampak, ja. Ampak veš, tako zdaj pa se mi zdi to malo večja problematika, pa to. Pač se valjda, se moraš sprostiti, ko greš k nekom tak, pa to, ne. Samo da, če pa se to vleče, veš, ono, pa opustiš vse druge stvari, zato ker ti je pač tako fajn z nekom, ne, mm-hmm. Pa se mi tudi zdi, lahko, da je to lahko problem, ne. Ja, se to je skrajnost, ne, da opustiš samo lahko, je problem že tudi prej, ne? Ja, ne, ne, tako, taki, ono, taki da, mikro... Ja, tak, se vem, kaj misliš, ne, ono tisto, ko zdaj ti imaš punco, ne, in pol se ti navadiš, ne, in pol naenkrat je neka rutina, da ti greš, ne vem, vsaki vikend, naprimer, ne, pa niti ne čez vikend, pol jaz na začetku veš vikendi, tako, ja. Ono, ne, pol pa že čez teden, ne, in si ti tam in se čist, ja, valjda, izoliraš, pa ti je nekak tam, tako postane tako udobno, tako... Ja. Tak čilaš ga, veš, tak nisi pa se vredo, pod nobenim pritiskom. Čilaš samo, kako bi to. Tako je... Kaj to je nujno slabo? Ne, pa čakaj, da povem do konca. Se to je dobro, ne? To je dobro, samo ampak do določene meje. Do določene meje. Ker, veš, vse dobro, če zdaj ti delaš vse ostalo zraven, po moje ni tak, ni, mislim, po moje, pač te ni panika, valjda se to more biti, ne? Ja. To je glih na konci koncov fora cele zveze, da se imaš ti fajn, pa si načil, pa si tam, pa to, ne? Mm-hmm. Samo če pa, ne vem, zdaj vam dal primer, zdaj vam dal res taki skrajni primer. Jaz sem fuzbaler, pol pa dojim punco, pa neham fuzbal špilat, ne? Zaradi, ker sem pač rejši pri njej. Pol pa še, recimo, še, ne vem, vsako soboto smo hangali s kolegi, zdaj več ne hangam z njimi, ker sem rejši pri njej, ne? Mm-hmm. Veš? Ampak to nah ni problem niti, po mojem, toliko, da pol naj bil toliko problem niti sebe, ampak je tudi verjetno, ne vem, lahko kdo drugi tudi kriv, ne? Recimo ona, ne? Da te malo zapira, pa to, ne? To je res je. Ti si zihar ta nekaj kontra reč. Zdaj je tako, se zame že sečas me že tako gleda, tako ono, ko te za to dva govorita. Jaz nisem imel, da je to ta tema za mene. Me je to niti ni malo za tebe. Ne, pač celi cesta govorila, ja, če greš ti, pa se baš fajn. Pač ja. To mi ni zagovalo. Ne, pa veš, vse veš, kaj je mislo. Ja, greš ti, se imaš fajn, samo da si veš, da si ti celi čas tam, ne, pa zdaj... Fajn je eno lahko, ne, fajn pa je lahko, ko, ker ti, kako bi jaz to rekel, tako bi to obesedil, da me naj, da ne je dobil neki hit in the comments, veš kaj mislim, ker lahko... Ne, se to se samo pogovarjamo, se to zdaj, ker, to je ker ti lahko greš tja, ne, pa se imaš fajn, pa še delaš tudi stvari za sebe, pa se družiš s kolegi, pa to ne, eno pa je, ko ti greš tja, se imaš fajn, pa pač, ker ne, veš več, kaj bi delal, ker si zapustil vse ostalo, samo si, in bolj, ja. In bolj naenkrat si ti v soboto, imaš prosto soboto, ne, in naprimer jaz sem taki, ne vem, kako bi sebe označil kot nekaj produktivnega človeka, ne, ki rad nekaj delam, ono tisto gor dol, ne, ti ne vem, greš k svoji punci, ne, in si 7 ur tam in vidva 7 ur sedita pa gledata Netflix. Ja. To Bog pomaga, veš kaj, mislim, to si se tak, to je, ti bi lahko v totih 7 urah ne vem, kaj se narejo, ne. Pa se itak da paše, tak, ne. Tu ja. Pa tam, pa tak samo recimo, če pa ti je to neka rutina, pol pa jaz živim, da to znam. Ja, pol pa naenkrat nehaš se učiti, ko vsaki dan po šoli greš k njej, si cel dan tam greš večer, edino spati domov, ker ti mama te guše, ne, smeš še tam spati. Počas vikende, si tak cel čas tam, ne, tam sploh ni dvoma, ne, tak kak končaš v petek šolo, ne, greš tja, si tam spiš, cel soboto spiš, pa v nedeljo zvečer greš nazaj in pol si tako, tak Bog pomaga. Veš, kaj sem še htel? Mislim, se to, za kaj smo zdaj povedli, je itak lahko zelo tak, ne, neko pretiravanje, pa to, ampak tak, tak jaz vidim na stvari, zaradi tega, ker se jaz predstavljam, jaz si predstavljam, kak bi jaz bil, če ne bi takrat recimo prekinul tiste zveze, recimo zdaj, pa bi se to celice vleklo, ne. Jaz ziher ne bi bil tako sem zdaj, ja. Ker bi vplivalo, to ne vem, moj razvoj, veš, osebnostni razvoj, pa ne vem, na sploh neki razvoj moje identitete, ne. Tak da, kaj te vem? Ne bi prišlo. Do razsvetljenstva, letos, ne? Ne bi prišel do razsvetljenstva, ne? Kako je razsvetljenstva? Tako da reče, viš, kaj je šest do sada, potem sem rekel, toto leto, da... Ja, šta se mi reče, 2020, stari. 2020, bi prišel do razsvetljenstva.
Ne, ampak pač... 20 knjig na leto. Se to zdaj, da ne, kdo zamisla, to zdaj ni napad na dobenga, ne. Samo to je pač neko moje stališče, ne. Sam, zdi, da to je tvoje stališče, pa meni se zdi, da to je tudi dejstvo. To je, ja, vse to glih. Jaz mislim, da če se to dela v neki extent, ne, pa ja. Do neke stopnje, ko gre malo preko mene, je pač to dejstvo, da boš začel čutiti neke posledice na sebi, da ne boš več napredoval, pa to veš, kaj mislim, v takem smislu. Napredoval v kakšnem smislu? Ja, v osebni rasti, ne. Kaj pa ti definiraš kot osebno rast? Ja, ne vem, da pridobivaš nove izkušnje, ne? Recimo tak. Da pridobivaš novo znanje. Mm-hmm. Misliš, da v zvezi izgubljaš komunikacijske sposobnosti nasploh v družbi? Družbene sposobnosti. Ne v zvezi, kot zada si ti pač imaš punco, ampak če si zapred v taki mehuček, pa da res tak delaš, ono, ne, ne raj zabiti, ono, čista skrajnost, ampak ja. Tik pred skrajnostjo, ne? Mm-hmm. Misliš, da pol to posledično vpliva na tebe v družbi? Ja, pač malo biti še posebej pri mladih, to se meni zdi, da ja, ne, ker še posebej pri mladih letih, ne, mi smo imela enega kolega, ne, človek je bil, pač ja, vrej smo si bili pune, ne, pa je dobo v šestem razredu, po mojem, ne, pač kolegi smo bili družili, smo se cel čas ono gor dolje od desno, pa je bil men takrat on vrej, ne, pa je dobo punco, pa je imel 2 leti to punco, od 7. do 9. razreda, če nekaj dlje ali nekaj tega, mi zna nekaj tega, ne. In on je 2 leti bil z njo skupaj. In on, ko je prišel, in on se ni takrat z nami družil, oziroma ona dva stvari ima tako, veš, ta čudno zvezo, veš, on je tiste finte, ko... Ekstreme, hurče. Ja, veš, tisto, tak, ko je tako ubesedeno, že veš, da ona reče, da se on ne sme iti z nami družiti. Aha, ja. Veš, tak ni, veš, ono tisto tak malo, tak po ovinkih neke, ne, da je danes ne, idi z bojsi kao vun, ne, bodi z mano, ne, ona, veš, ono, ne, danes ne smeš iti ven, Albo veš, mi smo ponavaj, ne vem, imeli smo treninge, ne smo še skup trenirali takrat, ne. A vsaki petek po treningu smo šli neke kebab ali pa neke... A pa na nekam v park, ne, pa smo, ne vem, pač tam, ne vem, pač pol do večera, ne vem, do 10, pol 11 smo tam pač hangali, ne, tak malo, ne. No, in pol, on pa bolj več, ni več smel, veš, ne, on je lako šel takrat z nami na kebab, ne. Pa je pač pojedel kebab, veš, pa je mogel takoj domov, ker je, ali mogel iti k njej, a je ona prišla k njemu, ali pa sta mogla facetimat ali pa nekaj, ne. In on potem, ne, sta šla na razni. In on se je vrnil v našo družbo. Aha. Care, da bi ti to videl. Človek je bil največji mutec. On je v tistem nekem največji, veš, takej fazi nekega razvoja družbenega, ne. Aha. Ko ne vem, tak, čist na primer, ne, na neki taki, ne vem, neke fore, na primer. Veš, ko si mi se čas neke fore govorimo, ja, tak, ne, aha, smešno ono, tisto ono, ne. In on je takrat, veš, ko... On je po mojem neke fore, tam nije govoru, ne, in ona, veš, ba, cej čas, veš, no meni mu rekel, alo, mutec, to je bila glupa fora, ne, tega več govori, ne, in on je bolj prišel nazaj v našo družbo, brez punce, ne, in bolj on take stvari govoril, jaz nismo overiti, jaz ko sem bil okoli njega, ubil sem se skoro, in potem smo se samo, veš, potem smo samo nehali družiti, ne, ker več ni bilo smisla, saj on tudi vio, da je to že kar nekaj. Saj, on, ne se ne zdi, da samo on, ne vem, komunikativno, malo zaostal, ne, ampak tudi Tu ja, tak, glava, on je, mentalno. On je odličnjak, stari, prav dober celi cajt. Bave te zjebajo. On popa dobo punco, pa je že v tistem obdobju same to. Same neke, veš, ono, neko se človek uči to samo. V osnovni šoli. V osnovni, stari, pri biologiji. Si bil, kaj sem napisal zadnjič na Twitter? Kaj? To so meni moji sošolici pri šestem razredu. Dopolnilne šestem razredu. Pri družbi. Zdaj pa delajo za Jurja 700. Je vsakaj čas, ne? To je dansko, veš? Ja vem, ja. To je ful lepo. Mislim, ful lepo, ful dobro, tak. Kaj pa... kaj sem se že mislil vprašaj? Jo, sem bol zabil. Ja, točno, kaj plagnemo naš Twitter? Kaj mi Twittera nikoli ne plagamo, ali ne rajši? Pa ne vem. Imamo mi svojo. Če, ja, Twitter je res taki ekosistem za boj se. Za enkrat. Za enkrat. So bo nas bo enkrat, veš, komu big time, ne, pa bo nekdo liknil naš Twitter. Pa bo šel brat za nazaj. Bo pa vio, da je dvoršak. Closet racist. dobro, omenil si tudi, ne, da ko si v totem love bubble, ne, da pol izgubiš vse prijatelje, ne. Zgubiš vse prijatelje, pač ja, da se, pač ne, več se kao družiš z njimi toliko, ne, zato ker si te kao rajši z njo, ne. Ja. Kak je pa tvoj vidik pol z tega, ko se, ko piti pol ti enkrat zgubiš punco, pa se hočeš vključiti nazaj? Jaz mislim, da če si, zdaj za sebe govorim, ne, recimo. Da bi bil jaz fair do sebe, ne? Pa da sem jaz zdaj cejcet izkoristil. Ti si zdaj tisti, ko je v zvezi? Jaz sem zdaj tisti, ko je bil v zvezi, pa je cejcet ignoriral prijatelja. Pač ignoriral pod narekovaj, ne? Torej, recimo, da bi so ga povabili, pa je rekel, jo, ne mor ni za izgren, ne mor priti, ne, grem k punci, ne? In to se ni zgodilo enkrat, to se je vedno zgodilo. To se je dosti krat zgodilo, ne? Pol pač nisem niti vam nič pisal, ne? Pa to. In če bi bilo tak, ne? Potem
potem ne, potem ne bi bilo kul, da priješ nazaj, ne? Pa začeš nekaj. Samo ti, ti ne veš tega, ne? Če si ti tisti v zvezi. Yeah. Ja, ti tega ne veš, ne? Tega ti ne veš, samo bi mogel vejati. Ne, žal ne. Ja, no, kak je pa pol vidik obratno, če si oni... Dobro, vse, če pa si, mislim, če pa nisi taki, ne, pol pa se še itak dalje družiš, veš kaj mislim. Tako da je lahko samo to, da, se, da jim zavračaš celo pozornost mm. bojsom, ne? Yeah. Ali pa, da si še z njimi vedno, ne? Pol pa tako naš ravno zdaj prid. Ja, no, ja, sem kaj pa, kaj pa, če si ti oni, ti si zdaj oni, ko je ostal z bojsi, ti nimaš punce, ne? In zdaj se nekdo prova, veš, tako on zdaj on šal dve leti človeka, tri leta človeka, ni bilo, ne? Ja. Ampak se če zdaj, vedno pa si imel, veš, tako ono teoretičen stik z njim neki, ne? In pol pa zdaj on naenkrat bi rad spet, ne vem, so bojsi, tako si rekel, ste v soboto hangar z bojsi, ne? Ja. In zdaj pa bi on enkrat spet rad hangal v soboto z bojsi. Zdaj pa kaj dve leti ga ni bilo. Oziroma, je prišel enkrat na pol leta. Je prišel, tako, da se ne zlažiti. Ja, ne, se ne zlagu, se pa jaz sem, itak, jaz sem v takih situacijah ful slab, ne, to priznam. Jaz, ker nimam, nimam, sam kur raz, viš, mogo... Tomaš je veliki cukerček. Ja, viš, nijan jajc takih, bi... ne, samo to jim mogo reč, ne, to bi, veš, to, to je svi taka stvar, ko moram zdaj v 2020, 2021, ne. Morem manifestirat, more zato. Ne, zdaj bi pač probo mi pokazat, da nekaj nije vrej, ne, da nja štima. Pokazat. Direkt tak po moj ne mogo reč. Kaj pa ti naredi? To je direkt. To je zelo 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 sinska stvar na svetu. Ba je, stari. Bi se mogoče pač, prav, ne, se bi mogel. A pa ne direkt, pač rečeš mu, o, stari, gled, kaj je zdaj? Ja, ampak kaj mu rečeš, da ne sme prid na boys hangout session? Ne, lahko prija, samo se mora upravičiti, pa kilo. Neki taki pogovor, ajš. Ja, samo, ja, ja. Sam vidiš, taki folk je pol podvržen temu, razen če se res začne zavejati tega, kaj je naredil. Ja. Ker pol... Ne, pol je, veš, samo vprašanje časa, veš, ko si pol ne vem, ker pač odvisno, kako ti klikne, ne, ni, veš, so lahko, ne vem, ful dolgo v zvezah, pa pridejo ven zveze, pa so pa tako, no, zdaj se kam trgo, ne, zanem je punce, šest let, ne. Ja. Eni pa so lahko, veš, ono, tisto ven zveze, en mesec, samski spet neko dvoletno zvezo, samski dvoletna zveza, ne, pa pač to fura, cej čas, ne. In to ti, ko to pač, to tim tako, tak ni pomoči, ne. Ono pa pol pač... Ker jim ni pomoči. Totim, ko se cel čas en mesec tak, ja. Pa spet nazaj in potem se spet veš v bubble, vun, ja. Bubble, vun, bubble, vun, ne? In delajo to, totim ni pomoči, ne? Tako sem rekel. Zdaj, če pa si tako sem ono rekel, veš, da pač priješ ven za bubble, pol pa si kao zasekam trgo, ne? Zdaj trgo pač zasekam samski. Toti pa pač, vsaj po mojem mnenju, se more povejati, zakaj se gre, ne? More se direktno reči, kak je. Jaz sem zdaj ono prepovedal, ne? Uh-huh. Ampak bi vseeno pač malo tak... Morajo se malo počasi noter vključevati, pa take stvari. To je res, ja. Pa to je tudi fair do cele družbe, ne? Tak, se res. Ne? Ja, moraš zdaj nekdo, ker tak malo biti, malo ne, ne? Veš, to je vseeno, kako se reče, bratstvo in... Bratstvo in nestrada. Nekaj je že to? Je zadnjič vprašala pri slovenščini naša profesorca. Saj mislim, da bo, danes mi je rekla, da bo nekaj začela gledati, ker ima hčerko, ne, ki hodi na prvo, pa mislim, da eno leto mlajša od nas ali dve, ne, in je rekla, da mora začeti to gledati. Ne. Ja, in je nam nekaj rekla, ne. In shout out, gospod Jujak, če gledate, pozdravljeni. Upam, da te mi je sej dali dobro oceno, kaj sem pisal, ne, in je rekla, pa zadnjič imam neko vprašanje, pa to zdaj čist izven, pač nija veze se s tem, ne, nekaj vprašala, kjer je bil, nekaj smo obnavljali neko književnost, ne, za maturo, pa je vprašala, kjer je bil neki, kaj že... V antiki, ne, tak v srednjem veku, kjer je bil neki ep, pa ima to vstrela z prve, bratoščina, sin neka galeva, veš ga, taka knjigica, ko si jo v šestem razredu prebral. No, kaj si misliš o totem... Oziroma, ne, kak bi, če misliš, da že imajo tudi ljudje, ne, ja. Kaj se dajo v tote love bubble, če že imajo odprej kakve take karakteristike, ki bi lahko bolj sklepo, da se jim bo to zgodilo. Če veš tak tudi, ko si tak čist normalen, ne, če bi lahko zdaj ti rekel, ja. Če zdaj si čist normalen, prvo pa nisem, če. Ja. Ja, ne, ja, mogoče, kak je introvert bi mogoče prej v to podo. Ja, pač v tem primeru. Lahko pa se zgodi pa tudi ekstrovert. Nekomu. Ja, tudi tak. Njemu se ovo zgodi. Kaj tem, ne vem, če to veš nisem neki psiholog, da bi to rano vel, ne. Jaz mislim, da se lahko vsakem razgodi. Samo moraš, da to tak... Samo... Ful težko rečem, da je več primerov taki. Da ne vem, extrovert, tak pune se kolegi druži, tak je fora, ne. Pa pol gre v love bubble. To ne. Čekaj? Da bi neki taki, ne, ekstrovert bil, ne, uh-huh. Ko se ful meni, ful se kolegi druži in bi pol on šel v neki bubble, ne. To mislim, da ful redko, da bi se lahko zgodilo. Skoraj, da ne mogoče, ne. Možno, ne vem. Mreče pa, to pa res ne vem, komu bi se. Mislim, ja, pač, tako pač prija, ne. Introvert, jo.
Vulko, ne. Samo introverti tak nima drugih kolega, ne. Ja, lao moja, druga introvertne kolege. Ko bolj pač vajba, tak doma samo, tak so, pa kadijo treba. Ja, to še gre, ja. No, kako te? Znači, nijaš pravih kolegov. To si zdaj vrej introverta odpisa. Domaga vajba, pa kadijo treba. Ne, pač tak, tak si, tak si pečdavaš, te pač, si tako ono čist pune introverta, nikoli ne greš nikam vun, pač imaš neke bojse, pa tak ga bakate doma, na kauče, veš, ono, v kleti dole, veš, v ameriških filmih, ko je vedno, ko ima čisto vsaka balta, ne, ima dole, veš, klet, s takim ful najbolj udobnim kaučem vseh časov, ne, in tam oni vedno, veš, tak sedijo, pa tak delajo plane za življenje, veš, tak, pa Project X nastavlja. Pa sem tiho samo. Ne, Dobro, to je to, kaj bi rekel. To je to, kaj bi ti glede tega rekel. Kako se za drugo vprašanje bomo spet rekli, ja imam, da smo dobili DM, ali bomo spet rekli, da je to naša tema, ki smo se mi rekli. Naša tema. To je naša tema. Naša tema. Kaj smo, za ono? Danes imamo svoj podcast. Kako se? Eutanazija. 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 To je samo to, da dam malo konteksta, zakaj je to, ne, prišlo zdaj v naš podcast. Zakaj? Zaradi tega, ker ko sem bil v bolnici, ne? Ja. Pa ko sem gledal, ne res, ne. Jaz mislim, da rekel, jaz sem hotel biti. Ne, zdaj, ko sem bil v bolnici, v UKC, ne? Uh-huh. Zato ti dve noči, ne? A kurac, tri? Ne, dve. Kurac, a dve, no. Dve. No, in ko sem gledal, ker sem bil z totimi starejšimi dedekami noter v sobi, ne? Ja. In z enimi, pač z dvema, čist najpokretnima, pač, ne? Čist, ono, smrtna posta. Se mi tak izdelal, da če bi jaz bil v taki situaciji, ne? Ne. Da jaz bi htel, da me date dajo dol. Ja, ja. Misliš? 100%. V taki situaciji, res. Jaz recimo za mene, mislim, zato pa gledaj to, kaj se menimo, ne? Se vam zdi recimo v taki situaciji, da bi bilo vrej, da bi v naši državi bila eutanazija. To jaz mislim, da bi bilo odlično. Ki sploh je eutanazija vse? Nizozemska. Nizozemska, ma se mi zdi. Da, dansko lahko, mislim, da lahko reš tja, pa plačeš jura 500, pa se gud. Pa si, pa ti daviš to na glavo. Samo pač tako, ko razmišljam, stari, kaj, če si vnak še samo breme, veš, kaj mislim sebi, pa tak, mislim, če namreš nič. Tuji, ne? Pa drugim tuji, ja, sploh če si najem doma, veš, to je. To moraš ti, da misliš, da bi to moglo biti, pa da bi ti to odločito valjda naredil, ne? Ja, ti bi recimo, ko si še vrej, ne, recimo zdaj meni reče, ja, 70 let se stari, ne vem. 70 imamo malo. Ja, dobro, ampak je dobro, da sem tako dobro. 80 je dobro, recimo, ne. Ja, ne bo, to vam vej kaže, ne. Leto še vata, ne. Bi takrat recimo, ok, vrej, podpišem, ne. Ko nam več govoril, ko bote videli, da največ se mogo premakniti, pač, ko mu trpel že, ne, tam na mesto, ko mu neka rastlina, ne, pač, ne, ti pomagajo, v bistvu je to, veš kaj to nazija, sploh to je klinična usmrtita, ali pa mislim, da je pomoč pri samomoru, nekaj tega, ja, celo. Je to samomor, pa samo ja, je to mogoče tudi za to, ne, mogoče tudi za to, ravno ni tega v Sloveniji. Zakaj, ker se reče, ker da je pomoč smatra kot... Veš kaj, ne, to mislim, da bi bilo, veš kaj je bil problem? Sproti krščanski. Vse je bila ena video sem v delu, je bilo 2015. Folk je, kako si že reče, anketa je bila, ne, folk je dal, da bi 60% ali 70% jih je bilo, da ja, ne, da bi lahko imeli to. Ja. Samo da je problem lahko tudi to, ker bi se lahko to kao zelo... Do zlorabe bi lahko prišlo kone. Sem te bila veš po mojem tota anketa, tako je mi zadeno po seminarski, ko je tak bio, nekaj tak po vas je zmislo vse podatke, tak je nekaj črtica. Ne vem, pač še zdaj tak, se narajamo zdaj dosti o tem, ne, ker tak ni kaj zapovedati. Ja, še imam eno vprašanje, to si zdaj govoril ti sam v toti situaciji, ne? Mm-hmm. Kaj pa v primeru, da si ti pač invalid, ja. Da si tetraplegik, isto. Ja, če ne veš za sebe, pa ne, ne pogovoram. Ne, veš za sebe, ti ja. Si... na vozičko si pač toliko lahko to ti prst dalo, ti potisneš ono ročko, da se premikaš na primer, pa ti si čist, povedz si, ki ste, samo pač premikat se, namoš nič. Tak si, ja. Bi ti dovolil eutanizijo, oziroma mislim dovolil. Če bi jaz naredil, kao? Ne, če bi ti zadnje naredil osebno, v tem primeru, ne? Ali pa, oziroma, ja, kak bi zadal, to zdaj tu v Sloveniji, čist. To je čisto osebna izbira. Ja, to valjda, da je čisto osebna, Ja, je osebno. Ja, ker to sem gledal en video, ne, ene v Tanziji, ne, uh-huh. Ne vem točno ki, v glavnem, en dedek je bil stari, neke bolezen je imel, pač neozdravljivo, ne, in se je povedlo, da utrpel, podpisal je papire, svojci so mu papire podbrali, je rekel, vse razumem, vse se strinjam. Skoče pa ne trpiš.
Mislim, ja. Trpiš kao v smislu fizičnega trpenja. Če ne trpiš, se ne. Da je bil na vozičku, zakaj bi. Mislim, jaz ne. Ja, to je, Mato pa ziher bi, ker on je že meni 12 let govori. Stari, če bi jaz bil voli, da bi se obil. Samo ne, meni se pa zdi. Ni samo nujno fizično trpet, ne? In samo fizično trpljanje. Ja, sta gledala tudi film o tem? Mm-mm. Pa knjiga je po knjigi. No. Se ne vem, kak je naslov. Mislim, da je With me, with you, aha, us two, nekaj tajega. V glavnem, nekaj tajega je v glavnem. Čaj, znam glih, ne morem pogooglat, ne valjda. No in je bilo pač glede tega, je, veš, ona ena pride, veš, Emilia Clarke igra, veš, ko igra Daenerys v Game of Thrones, ne? Mm-hmm. No, ona igra, pa je kao, veš, caregiverka je, k enemu totemu, ne? Mm-hmm. In ona, veš, tak prvo prijet, ja, ne, pa je njej pač ne nič povejo, ne? Mm-hmm. In ona je, veš, taki neki, taki čist, veš, včasih je pune živel life, kao neki bogati so, ne? Ja. Veš, ona je včasih, ne, jahte, pičke, ono, gor dole, desno, smučanje, tam, mm-hmm, ono, tisto, jet ski, vse. Toti life je živel, ne, pa se mu je nekaj nesreče imel, ne, in zdaj veš pač na vožičko, ne, in oni njej pač nema ful dolgo povejo, dokaj ne, on sam pove, ne, da kao on pač zdaj veš nisi samo čaka na njegov datum, ker gre v Švico. Aha. Za 200 jurjev, ali koliko pač možeš dati, ne, da se bo bil, ne, in ona pač veš, da se ona, da se pune tak povežeta, pa to, pa ona njema pokaže, veš, da lahko se tudi uživa življenju tudi na tak način, ne, uh-huh, če imaš prave ljudi okoli sebe, gor dokaj njega so veš kao vsi prijatelji pozapustili, ne, ker so vsi, aha, bili taki, veš, isti, ne, aha, ki se je družil s nekim bogatim folkom, ki so pač še pol naprej šli šekam, ja, na jahte, ne, on pa pač veš ni mogel. In veš, kao to njemu pokažem, pa on pa vseeno veš, kao reče, da nija smisla, tak živiš in pa se, aha, pa on kao na koncu obije, ne, pa je da neko pismo, pa neke gordo leo desno, pa neke ne ime, veš, pa da je žalosten film, sem skoraj oko, ne. No, ampak, sem pa že slišal, da tudi to pa navadi imajo, to ti veš, ko so krščanske veroizpovedi, oziroma kaj, koli, da so verni, ne, ampak dosti krat pa tudi ni tak, da ne radiš biti vern, ampak da si pač misliš, da nimaš pravice sam sebi vzeti življenja. Ja. Da to nima direktna korelacija z vero, ampak pač nas sploh tak, da pač, da ljudje misli, da ti nimaš pravice sam sebi vzeti življenje, ker ti je življenje bilo dano, ne? Uh-huh. Ker kao veš po toti teoriji, da veš, so spermi, ne, in ni ziher, nekakva je možnost, da se ti rodiš, ne, in ti si se rodil in ti nimaš pravice zdaj sam sebi vzeti življenje pod kaj koli mi. To je res, ja. Kdo to pravi? Kaj znam, i poimensko ti naj povemo, ali ne, kaki folk, se pa, folk pač to pravi. Pa to je res pol, zdaj, ko se vprašaš, če je to spolj življenja, ne? Če ležiš na posteli, pa ne veš, kaj se dogaja. Pa če ne, ležiš na posteli. Če si ti mentalno, ne za mentalno prizadet, ne, ampak mm-hmm, da ne fizično trpiš, ampak si na vozičku, pa to misliš? Kaj si depresed, pa v kar koli. To je še moja življenja, jaz to ne. No. Ja, ampak, ja, ampak na konec konca je vseeno tvoje zbira, če se hočeš tak dalje živeti. To je res. Samo kaj pa, če se prehitro pokneš. Kaj če se tak, ti s tebi se to zgodi, pa si zdaj nekaj časa, pa pa že začneš o tem razmišljati. Ti že začneš o tem razmišljati, gor dole, desno, samo pa pa bi lao, pa ne vem, da se ti zgodi več čez čas, da ti pač najdeš pol neki smisel v življenju, kaj ti pač je smisel. Se lahko zgodi, ne? Konec, pa, tako pravi, da je to tvoja odločitev, kaj boš naredil, ne? Se pa, zakaj bi to bilo od nekega drugega odločitev, ja, ti tega ne smeš narediti. Če ti trpiš, da pač trpiš. Da spravim, ja, uh-huh, vega, punca pustila, bi se hoče opiti, bom šel doktor, evo, imaš tu papire, ne, pač neka dokazana depresija, neozdravljiva, kar koli, ker, ne vem. Če bi, zdaj tak na en zdaj depresija, kaka je, ne, ne poznam se to bolezen, ampak če bi recimo mogli iti na volišče pa podpisati zdaj, ne, ja, za toto eutanazijo, ne, pa bi to pisalo zdaj, ne, jaz ne bi podpisal, jaz bi rekel ne. Kaj pa, zdaj pa se ti v tem v primeru pogledaj, ne? Ja. Sam živiš doma, uh-huh, fluk ni noter. Ja. Za kosilo, zajtrk ješ mrzl. Ramen noodle se kosilaš v vodo toplo. Mrzlo šunko. Ja. No, benga niješ. Čisno menga. Uh-huh. V toti luknje že je 10 let. Ja. Vsak dan razmišljaš, kako se ja zdaj iz mosta dol fukno, uh-huh, ne? Hojiš 15 psihologom, 15 se zradivil proti, okay, depresiji, vsemu, nič ne pomaga, še vedno se želiš biti. Uh-huh. In grem do zdravnika? Greš do zdravnika, on in ti da test, ne, listino. Ti zagovoriš, kot da smo leta 1000,
se pa zdaj te pošljajo na neke tabore, na neke skupine, ja, ti pomagajo. Pošle, in potem si obkoljen z ljudmi in si že počutiš bolj toplino. V tem primeru odlično. V tem primeru, pa zdaj moš spravi vsoti primer. Ja, in v to te bo spravil zdravnik, ne? Dal ti bo test, bo vijo, a to ti lahko gre tja, ne, to ti lahko gre prvo tja. Je že 20 let hoj na te kampe pofukane. Kampe? Vsako zdravilo je svetu, pa si ti vedno nekaj pomaga. Neki košarkarski tabor. Jaz mislim, da ne je to videl, da je. Jaz tudi ne vem, kak deluje. Ne, dovolj za mamo o tem. Kaj zdaj, matur? No, v glavnem. Ja, v glavnem. Za ključka smo prišli. Ne podpiram samomorov. Ne, da smo prišli. Dobro, ja, ne podpira samo mora, ampak samo, v določenih misliš, da je moglo biti odločitev. V določenih primerih, ko ni rešitve, ko že 20 let sfukam ko pizda, ja. Bi lahko bila možnost, da smirno zaključi svoje življenje. Ja. Ne, dobro. Ne, mislil sem vprašati, če že kaj čuti ta pritiska, matura. Ker smo maturantije, mi tu fantje. Ja, spi se, piše čas en mesec. Ne? Manj. Koliko? Manj kot 3 tedne. Mato še mora samo obe knjigi prebrati. Če ne bom knjige prebral. Boš knjigo prebral? Ne, až ne. Mato niti knjige. Ne. Ti si sprdant prve klase. To se gleda neki maturant, ja pa si mislijo stari. Gledaj, ovo je taki sprdant. Bajda, naš knjigo. Dobro. Ja, bom nekaj že prebral. No, viš, kaj je smislo vprašati, ker sem jaz pri sebi opazil, ne? Uh-huh. Da zdaj zelo dosti, mislim, dobro se ne zdaj samo za maturo, ampak tudi zdaj je pač tak pritisk, ker pač smo veš, tam na polovici maja že konec, mi kao z rednim delom, ne, in nam zdaj šopajo teste, ne, veš, zdaj smo bili doma, nismo kao pisali nič, ne, ker kao doma nemo pisali, uh-huh. Zdaj smo prišli, zdaj šlo, zdaj pa ti šopajo teste, jaz naslednji ten 4 teste pišem, ne. Ja sem tudi zdaj makar gužo, ne. No in zdaj popa itak počitnice, te pa po počitnicah še mogo verjetno matematiko popravljati, kaj mogo popa še tako, ponedeljek mogo matematiko popravljati, ne, vtorek imam esej pisal maturitetni, ne, ja. Tako da zdaj že mislim, dobro, nisem to neka panika, ne, sem te že nekaj sfura, jaz to samo, ni pa zdaj viš ono, ko v drugem letniku, ko je konec leta, veš, pa tak, ko si rečeš, fak, stari, možeš še pisati samo korene pri matematiki, veš, ko si tak, ko si, viš, ko si drugem letniku, pa si misliš, stari, kak je nam težko, je, bote, jo, upam, da nem ki 3 dobo, kak bom jezen, če zdaj 3 dobim matematiko, pa si v četrtem letniku, pa pišeš od vode, pa integrale, pa upaš, moliš Boga, daš snajpera, stisna na dvojko, pa itak niti tega ne dobiš. No, in kaj jaz mislim, sem pač opazal, ne, da sem zdaj dal vse na stran, stari, razen to, da hojimo pač to snemat, ne, pa kaj te pač delamo mi za dvoj podcast, nekaj ti delaš, kaj jaz delam, pa kaj on dela, nekaj on edita, ti pač, neš, to tam ne, le, ono gor dol, jaz pa pač produciram vse skupaj, bi temu rekel. No, in zdaj, razen tega, ne, sem jaz dal vse na stran, pa ni šans, da zdaj kaj delam, tak nasploh, pa skup še pa z športom, pa to kaj treniram, tak da, je težko, ne, vi odava, takaj zdaj na stran. Jo. Kaj je vse? Veš, kaj je vse? Vse ste. Ne, tak, ja ne vem, pač ziher več cajta posvečam sami maturi, ne, to ziher, ne. Pa tak, kaj moj urnik je itak, mislim, moj delovnik je, ne vem, pač delovnik, potek dneva, šola, prijem domu, jem, delam za šolo, grem spat. Vsaki dan dela za šolo? Ja, to zdaj sem vsaki dan dela za šolo. Ti nadal vsaki dan za šolo? Vsaki dan. Jaz sem vsaki dan nam nič želel za šolo, ker te pač imamo zdaj to, pa kaj grem pol na trening gor dol, ampak naprimer jutri sem jaz, kaj jutri. Sam sem imel test, pa imel sem... Je da, če imaš test, je logično. Dobro, zdaj, če bo neka nedelja prišla, taka je, ba, nemam dela za šolo, ne. Sem za vas mnogo vsak ne. Stari, v nedeljo vedno dela za šolo, ker bo naslednji vsaki teden nekaj pišeš, tako itak možeš delati. Tak, če prije neki taki četrtek, veš, ko tak si rečeš, dobro, bom čez vikend to, ne. Uh-huh. Tadi, kaki četrtek te spustiš. Še nedelja je gospodov, da. Saris. Edino v kriptovalutah pa smo še ne, to še pa vedno spremljati. To moš imeti často te grafe malo pogledati, gordo. Kako to gre, kako kaže, kakva situacija, alt season pa to. Ne, drugače pa stanovanje. V stanovanje gremo tudi počasi, ne? Se to bo, viš, to, kaj imamo tudi podcast, ne bojo oni to tako z nami v živo doživeli. Mm. Viš, kaj bomo mi tako rekli, tak našli smo stanovanje, ne, bo en podcast, po naslednji bo že... Smo v stanovanju, sem studio še vedno tu, ne. Tako da zdaj direkt videli tega nebo, ne. Kako dolgo pa še bo studio tu? Studio bo za vedno tu. Tudi ko bo tvoje tu zaživeli. Jo, kaj pa bo imeli oni v tem vogalu? Nič. Računalnik. Ja, zdaj bomo to vi vse bom vtrgali, ker bo imeli tu tako mizico, pa bo računalnik, tako en laptop bo. Ne,
Ne, studio bo vedno tu, ampak bomo updateali počasi, ne. Pa bomo povedali, samo najmo likali svojega adresa, veš, da nam ne bojo. Oziroma, ne, bomo pa si odprli neki, oni si moramo PO box odpred, veš, yeah. Da nam lahko pošiljajo stvari naši fani. Ja, samo res. Veš, koliko steno bomo imeli tu. Pa nam bojo poslali. Kaj pa zadavaš na stran, kaj pa misliš, pol, kaj mislite pa pol čez poletje delati? Imate kakve plane take za poletje, glede takih stvari po maturi? Kaj so poletne prioritete tvoje? Po maturitetne prioritete. Prvo, zihar se imeti fajn, iti s te zami nekam, ne? Či več doživeti. To je zihar, to je po mojem prvo. Pol, ne vem, to kaj zdaj delam, malo telo vaditi, ne? Spet, hopa cupa. Kako si zdaj s tem? Hojiš vsak dan fitness, tajdi? Ne, zdaj po operaciji, ne. Naslednji teden plačem spet. Drugače pa ja, drugače pa, če ne bi operiran, pa bi hodil. Pol še kaj, ja pol pa nič, pol pa nadaljujem svojo programersko pot, spet nazaj malo to te korse, pa zdaj sem si kupil, oziroma si bom kupil toti en kurs na Udemy, ne? Mm-hmm. To, pol pa začnem delati počasje, pol kaki, ne vem, pač nekaj sem probal zapustiti poleg, ne? Valjda. Pa ono še moramo sfurat, stari. Smo zdaj še tiste, tiste produkte, imamo še dolje, to moramo nekaj sfurat čez poletje, to moramo. Pa nekaj stvari smo se še menili pa to. Uh-huh. Kaj še takega? Ja, nič, pač na to sem bolj fokusiral, torej, ne vem, med se fajn, programiranje, pa ne vem, te, neki šport. Kaj pa ti? Isto, ko znaš. Programiranje? Jaz grem tak na gap year, tak da. Upanek. A ti greš na gap year? Ne, zabavno. Isto, ko to imaš, isto, ko to imaš. Ja, si ti to imaš, nisi ti to imaš. Tako, kako imaš na more, tako da, uživat vsaki trenutek, mogoče ne vsaki trenutek. Pa še mogo na koncu i v tebi pedal, da še strelo zbog. To se zravno. Bo je rekel, mogoče, ne vsaki trenutek. To se zamislo. Jebote, mater. Jo, Černeja nadam neke vrejstvo. Ne, jaz... Kaj gremo v Nemče? Letos v neki taki industriji nam delo, po moje. Kako če ne druge izbire? Ja, če ne bo? Te... Te gremo v Nemče. Te gremo v Nemčejo, samo... Zakaj ne je bilo? Ja, ne vem. Mogoče bo samo pekarno, eno. Ej, študentu, pa ena pekarna, pa ena fabrika. Fabrika, ja. Samo to boš označil, boš, veš, tam ne, neka dela, kakav bi rad delal, ne? Pa ti bo samo pekarno vrgo, vsake primer. Bo napisal, tudi HTML, pa CSS, pa bo tak pekarna Maribor. Drava. Drava Maribor. To boš zdaj žemljice programira, kaj je, bote. Kaj bi šla delat, kaj, kaki Lidl, pa i Hofe. Če bi to bila. Moja stanska služba je, da bi zdaj bil tam neki, nekem podjetju, ko marketing dela, nekaj tam dela in nekaj izkušnje, dobro, to je bilo stansko, ne, ampak dobro, to je zdaj težko. Pa ne vem, če taka podjetja dosti ravno študente jemljajo. Pa če študente jemljamo, samo dijak. Če pa ne vem, napiši, ne vem, na marketing napiši, ne, pa pač napišeš pet totih CV-ov, pošlaš pa imaš. Dobiš ziher. Ja, če je služba, ne znam. Jo, če jaz sem gledal, včera sem gledal. Imaš rabijo, recimo, še rabijo. Jaz sem mislil poslati to, kaj smo čistilo, napravili. Čistilo, kar rabijo. To tako je čisto. Recimo Facebook ad je, ne? Ja, vi pa... samo to že po mojem, oni rabijo, kaj... Tri leta profesionalic. Ja, samo to sem ravno zanimčas mišljal, starike, to je tak... To ti taki marketing, ne? To je tako višljeno, to ne moš nič, dokaj nisi dan v pozicijo, da lahko. Ja. Ker ti lahko se programirati, naučiš, ne? Uh-huh. Jaz pa ne moram vaditi Facebook ad. Ja, jaz da bi hotel zdaj se natrenirati v Facebook adih, ne? Bi mi se nekdo mogel dati na mali 5 jurjo, ja. Pa se nauči delati Facebook ad. Tak bi se lahko naučil, ne? Naprimer, ja. Full vrej, ne? Ker recimo znam, ne? Uh-huh. Tak, ampak znam višljeno res, ajde, malo več kot osnove znam, ne? Pa že znam, ne, tisto malo brat grafe, CPM-e, pa to te razmerje, kako so pa pol optimizirati nekaj, ne, ampak ni pa zato veš on, da bi zdaj oni me rekli, daj, no, tu to ta firma rabi to, ja. Zdaj pa ti nam narej, tu imaš video, pa zdaj ti Facebook ede, vrži gor, ne, pa mi bi boli pol naslednjem prišel, pa mi rekel, kaj si fucking, kaj si te to naredil, če gled, kak je to ti, ne vem, neki, veš, neki, neke, ne vem, neke merilo je tu, gled, kak je slabo, ne, kak nisi tega vel, ne, ker vseeno to pač, da se to naučiš, pa če šla iz nar, ne, to moši delati nekemu podjetju, ki ima pač možnost, da ima veliki ad spend, ne, da dosti porabi na tem in od tega se lahko pol naučiš, ali pa da te počeš sam, se v tono spustiš, pa ti z prve rata, da lahko ono ti sto naprej furaš, ne, da služiš nazaj. Tako to je to. Ja, drugače pa jaz isto nekaj takega, pa to, pa gor, pa dol, pa neki projekti, pa spremljati alt season, koliko mi bagi raste. Nič.
Mislim, da je to to za danes, za to ti dnar. Ja, greš na trening, ne? Stari, mu ni hosla tebi. Začnem se od cilo gijo dalje delati. Probo danes dokončati vse. Kako imaš napisano vsega? Grafe še mora narediti. Alo, me reke fuka. Čaj, daj prvo vse poslovimo, pa bomo vse o tem menili. Ja, okay. Dobro. Ti začne ima to vačni narej, outro. Tak da, servus guys. Prosili bi vas samo, da se subscribe-ate, kot vidite se. Vaš kanal bliža 400 subscriber, stari. We can a long way. Tak da, ja, subscribe-ate se. Zvonček si prižgleda, da vedno, ko damo nove video, bomo na cingla. Pa še seveda, napišite teme. Krenče, nekaj povem. Pa. Adio, ste videli tudi našo novo vodno špica, je bila dobra. Ha? Komentirajte za odspodaj, če kaj vam bo je... Kaj bo že zdaj? Je, verjetno bo, kaj pa je to tega za nared? Zvok, ja, se bo, zvok ja. Moramo zbrati, ja, oni ja. Zvok imamo, posnetek imamo, samo skup vržemo, pa bo, ne? Okay. Komentirajte, kak se vam zdi. Komentirajte, kak se vam zdi naša nova vodna špica, če vam je cool, ne? Tako da, to je zdaj to ti, veš, naš call to action, škod, nekaj rečemo, ne? Ja. To je zdaj to, ne? Samo moš komentirati. Fuk je, ne, stari. Nekaj komentiraj, pa ne pozabi lajkati video. Moramo začeti pred videom že za, ne red za lajke, stari. Ja, ker, moramo bolj prosjačiti, majke mi. Majke mi, ker lajki najbolj potisne video. To da bi vsaki bi zdaj tak prišel, veš, ko imamo to te oglede, ne, da bi vsak lajka čel. Mi bi, mi bi pospravili impulsiv po mojem, ne pa tudi. Dobro. Nič, pa, se vidimo na sledenj teden, mogoče z gostom, mogoče tudi ne, odvisno kakva je situacija, ampak slejko prej bo nekdo sem vletel, ne. Tako je. Da se ne asekirajte. Pol po maturi, pol poleti, ne, te pa je gotovo. Te pa, ko veš, ko poleti ni korona, ne, veš, kaj pač to ne obstava, poleti korona, ne, tako morajo, veš, poslanci na vikende, na Hrvaško, ne, te reči nije tega, ne, te pa, te smo pa v akciji, pubeci, te pa pričakujte, goste. Nič, se vidimo. Ajde, čau. Ajde.